Oh, Kaspa. No, končno se je zgodilo. Kaspa je dejansko izgubila to zelo pomembno mejo na 10 centih. To se je zgodilo po zelo dolgo časa. Sem pred kratkim dobil tudi komentar, da že eno leto govorim, da je Kaspa šibka. No, in zdaj se je končno tole zgodilo. Padli smo vse tukaj dol do 7 centov in pol in se nekako pobrali od te zelo šibke meje, ki jo imamo tukaj od tegale območja, ki sega tam nekje od 7 centov in pol pa do 9 centov. In zdaj očitno imamo kot neke vrste odboj, ampak bomo videli, do kam bomo prišli. Vsekakor bi jaz gledal na to, če bomo tukaj spet dobili kakšno skrito medvedjo divergenco, kar bi lahko nakazovalo na nadaljevanje padanja. Recimo, tukaj smo imeli eno, kjer smo imeli tele vrhove in nato smo naredili nižji vrh v gibanju cene, medtem ko tukaj v gibanju cene smo imeli vrh in pa vrh na nekje isti višini. In zdaj pri tej situaciji bo treba spremljati isto, ker če naredimo pač podobno situacijo, potem mi lahko pademo celo niže in to je tam nekje do 4 centov in pol, kar bi bila nekako katastrofa za Kaspo. Ampak ni pa vse tako medvedje, kot morda izgleda. Ravno malček prej sem gledal, zdaj morda tukaj delamo padajoči klin v gibanju cene, kar bo treba še malček počakati in potrditi, če je tole dejansko res. Zdaj to je pač bikovski vzorec in če bi mi slučajno tegale prebili navzgor, ja, lahko pridobimo nazaj tudi mejo 10 centov, vsekakor bi najprej gledal na to, če jo dobimo nazaj, ampak preko tegale vzorca bi lahko prišli celo do 15 centov, tako da bi bilo to vsekakor za spremljati. Zdaj, ta prva stvar bi bila, ja, tukaj moramo dobiti mi zdaj en odboj, odločilen odboj. In ne smemo izgubiti tele meje na 7 centih in pol, ker če ne, lahko mi pademo še naprej v tale prepad. In ga bom kar označil od tukaj, če smo zavrnjeni, do 4 centov in pol. No, bom označil še bikovski scenarij, to je zdaj, da dobimo mi odboj, prebijemo 10 centov, to zelo pomembno mejo, na njej naredimo podporo in potem šibamo naprej gor po tem vzorcu, po simulaciji tega vzorca do 15 centov, kar je točno na temule vršičku. Tukajle ga bom tudi označil, tako da bomo lepo videli. Dajmo si mi zdaj pogledati še tedenski časovni interval, pa bom zbrisal tele vzorce, da nam ne bodo smetili grafa. Tako. In ja, moram reči, da tukaj situacija nikakor ni najboljša. Delali smo tale naraščajoči, razširjajoči klin. Tukaj je njegova spodnja meja in tukaj je tale njegova zgornja meja. In mi smo zdaj prebili tole spodnjo mejo. In glede na tale razširjajoči klin, če izmerimo njegovo najnižjo točko, pa njegovo najvišjo točko, bom po telesih svečk, in damo tukaj na mesto preboja, ja, je vsekakor lahko tarča tudi 4 cente in pol. Zdaj simulacija tarče lahko nakazuje tudi na nižjo, na tam nekje 2 centa in pol. Malček bo treba spremljati tudi RSI, tukaj se očitno kaže kot neka bikovska divergenca, sicer ni iz preprodanega območja, tako da bomo videli, kako se bo tole išlo. Imamo dno in naslednje dno je na
tam nekje isti višini, medtem ko tukaj gibanje cene je pa naredilo dno in pa nižje dno. Tako da bomo videli, kako se bo to izteklo. Zdaj, če mi dobimo odboj od tukaj, bi najprej gledal, kako se bomo obnašali na tejle spodnji meji tegale vzorca in to pridemo točno do tam nekje 12 centov in pol. Zdaj, medvedji scenarij bi bil tak, da pridemo do tukaj, do teh 12 centov in pol, kar je zelo blizu 15 centom in na to padamo tukaj naprej dol do 4 centov in pol. Za bikovski scenarij bi pa jaz gledal, da mi tole nazaj pridobimo in da pridemo nazaj v vzorec, potem rastemo naprej gor. To bi bil moj bikovski scenarij. Tako da, Kaspa mi v bistvu dolgo časa ni izgledala dobro in zdaj se je očitno končno to tudi zgodilo. Zdaj, s tem jaz tudi nočem povedati, da je to nek slab projekt. Ravno nasprotno, jaz mislim, da je to en zelo dober projekt, ampak vedno opozarjam, da ceno na koncu določajo kupci in prodajalci. Torej, cena je tista, ki nam pove končno informacijo. Tako da je v bistvu treba zelo, zelo paziti, ko se vlaga v nek projekt samo na podlagi fundamentov. Pa si dajmo mi zdaj še pogledati enomesečni časovni interval. Bom jaz najprej tole zbrisal, ker če ne bomo tam dobili vse stisnjeno. In vidimo tukaj v bistvu, da je bikovski cikel Kaspe trajal kar precej dolgo. To je kar v redu za ta prvi cikel. Koliko časa je trajal? To je graf na MACD. Ne vem, če obstaja kakšen daljši, bi moral pregledati. To je 22 tehle svečk, torej 22 mesecev. In glede na mesečni graf imamo tudi tukaj neko prvo podporo na 4 centih in pol. Tako da tam, moram reči, je kar ena signifikativna podpora. Smo bili pa v zadnjem času kar priča precej velikemu prodajnemu volumnu. Trenutno tudi v prejšnjem mesecu smo naredili bearish engulfing svečko. Zdaj bomo videli, če bomo naredili kakšno potrditev, kar bi lahko namigovalo na nadaljevanje tegale dogajanja. Ampak vsekakor situacija vredna spremljanja, tako da ne se pozabiti naročiti na kanal, da ne boste zamudili naslednjega videa. Naj se najprej zahvalim svojim patronom, ki s svojimi prispevki prispevajo k vzdrževanju tega kanala. Če želite morda postati eden izmed njih, so povezave spodaj v opisu in pripetem komentarju. In seveda v zameno za podporo dobite dostop do dodatnih vsebin, v drugem paketu tudi do mojega Discord kanala in seveda ste deležni tudi dodatnih popustov na moji spletni trgovini. Ob bilo katerem nakupu lahko vse, kar ste do takrat prispevali, uporabite kot dobro imetje in nekateri patroni lahko tako celo nakupujejo zastonj. In že ko smo pri spletni trgovini, ne je pozabiti obiskati. Tam imamo že kar nekaj indikatorjev, naprednejši RSI, naprednejši MFI, RSI, ki se prikazuje na svečkah, MFI, ki se prikazuje na svečkah in tukaj je tudi ARI, ki prikazuje kot mapo gibanja denarja na kriptotrgu. In tukaj se točno vidi, kam se pomika denar, ali se pomika v Bitcoin, ali v stablecoine, ali v altcoine. Hvala vam tudi, da ste si video gledali do konca, dajte mu kakšen všeček in seveda ne pozabiti komentirati od spodaj. Seveda na tem kanalu redno spremljamo kriptotrg, zato se tudi ne pozabiti naročiti na moj kanal in nastaviti obveščanje. Trenutno gibanje zna biti kar malček nevarno, tako da ne se pozabiti naročiti. Tako, zdaj pa vas še lepo pozdravljam, imejte se fajn in se vidimo v naslednjem videu.